Hitel je mlad ribič iz plemena, ki živi na osamljenem otoku. To je Vajtapu. Pomeni mejo, ki se ljudje z otoka ne smejo približati. Niti gledati ne smejo. Ker je tako ukazal Tikururu. Tako vsaj trdi vrač. In strahuje ljudi. Hitel pa vendarle sanjari, da bi pripludo Vajtapuja. Njegove želje spodbuja Parana, nenavadni starec, ki je prišel iz morja. Pove mu zgodbo o letni oceanovih črki Hine. Deklici, ki ne priznava meja. Se spremeni v ribo, ptico, mrežko. Kljub prepovedi je Iteo pogledal Vajtapu. Kje pa so vsi? Si zares prav nobeden ne upa niti pogledat Vajtapuja. Sahija bom vprašal. Takoj sem. Se me ustrašil? Ne, mislil sem, da je kakšna žival. Se ti ne bojiš nobene živali? Kakšen lovec bi pa bil, če bi se bal. Previden pa moram biti. Se tudi Vajtapuja ne bojiš? Kako to misliš? Zjutraj sem ga videl. Ne morem verjeti, da se mu res ne sme nihče približati. Gledal si Vajtapu? Vsi spoštujemo ta ukaz. Zakaj misliš, da ga tebi ni treba? Raje misli na svoj ribolov. Tako kot misliš ti samo na svoj gost in lov. Veš, da se ne da na Vajtapu. Tudi na drugo stran Maurice ne moreš. Ti tako misliš? Seveda, kako pa ne bi mislil?
Imate foto? Si doma? Te foto? Ribo se ti prenesso. Apro. Reku si mi da najgledam kaj delajo ljudje. No. Zini. Povej. Da? Ne bi bilo mene, kaj ti morski pes odnesel celo rit. Kuzec. Nisem in ne bom pozabil. Tvoj dolžnik sem. Iteo se je drznil pogledat, Vajtapu. Iteo! To si je upal. Počakaj! Sahi naj pride. Počakaj! Eure naj tudi pride. Pojdi! Zakaj se nisi mogel premagati? Babica, moram zvedeti, kaj je tam. Vrat že vse ve. Mogoče. In moj nesrečni, radovedni otrok. Pa dobro veš, kaj se je zgodilo z vsemi, ki niso ubogali. Zato je umrl tvoj oče. In še veliko prej boloto. To že vem. Pa ne veš vsega. Nekoč, davno, ko še ni bilo Vajtapuja, se je med nami in koncem sveta, kjer sonce zahaja, razprostiralo samo morje. Morju so vladali samo bogovi. Bolotova mati pa je zbolela. Prav nič je ni moglo ogreti. Tudi brači ne mogo pomagati. Takrat se je Bolot odločil. Bil je prvi, ki je stesal čoln. Odpravil se je po solce. Sklenil je, da ga Bogu se bo zvečer spustilo v morje, prinesel bolni materi. Nič niso zalegla vračeva svarila, niti prošne drugih ljudi. Odpravil se je po solce. Nadoma pa je vse pogledali. Smrt preplašeni ljudje so zagledali goro, Vajtapu. Nihče je ni upal več pogledati. Kaj šele, da bi se ji približal? Babica, to je vrač. Kam ne se skrijem? Zdaj je prepozno. Prej bi moral misliti. Zdaj veš, zakaj. Itaú!
sad puši gledao? Nisam. Nisi? Kaj pa si gledao? Želvo. Želvo? Kakšno želvo? Ja želvo. Želvo! Misliš da ti bom vrjel? Velik si te foto. Pomagaj mi. Vajta puga je začaral. Zdaj mi bo vzel še vnuka. Njegov oče Ruru je bil tako lep fant. Nebo je bilo polno velikih svetlih zvezd, ko mu je Santa rodila sina. Zato smo mu dali ime Iteo, zvezda v morju. Kako srečno smo živeli, dokler se Ruru ni zagledal Vajta Pu. Odjadral je in se ni več vrnil. Sato smo ga zaman čakali. Sata je od žalosti umrla. Nikogar več nimam. Samo on mi je še ostal. Reši ga prekletstva, te foto. Orohiva, umiri se. Vajta Puga ne bo več vabil. Iteo, pridi. Nekaj ti bom pokazal. Boguzec, spusti mravljo. Poznam. Sahi, kaj veš o črti? Povej! Živali v gozdu spoštujejo črto. Če Iteo ne vrjame, ne gre z mano na lov. A veš, katera žival v naših gozdovih je najbolj krvoločna? Vem. Hapa hapa. Veš, kakšen je hapa hapa? Si ga že kdaj videl? Nisem. Veš, kada se ne boji napast nobene zveri? Še človeka ne. Črte se boji. Veš, kako jih lovimo? Hapa, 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 hapa. Thank you.
To je vse. Iteo, si slišal? Gozdne živali spoštujejo črto. Pa to še ni vse. Teure, kaj ti veš o črti? Tvoj oče bil moj dober prijatelj. Čeprav sem bil veliko starejši. Učil sem ga loviti ribe. Naučil sem ga tega. Iz gozda sva privlekla več dolgih jam. Svezala sva jih skupaj. In spustila sva jih s čolna v morje. Potem pa sva prijela vsak svoj konec in ga vlekla proti obali. Jama je bila črta. Ribe, ki sva jih na ta način ločila od morja, so bile majhne. Lahko bi splavale črto, bi bil še živ. Ko bi Ruru spoštoval črto, bi danes sinom skupaj lovila ribe. Iteo, sem se zdaj kaj naučil? Sem. Prej nisem vedel, da je mogoče loviti ribe na ta način. Zdaj veš, za mravlje, ribe, živali, ljudi, je vajta pu, prekletstvo. Črta je prekletstvo! Tikururu je vsem določil enako usodo! Nihče ne sme gledat Vajtapuja! Pa sej ga nisem gledal. Gledal sem želvo. Drugi je niso videli, ker so stali za mojim krtom. Nima smisla. Brača ne boš prepričal. Kaj si mu dal pit?
umakne. Dobar. Zbudi se.